Jaz sem Jani Brajković in to je bil moj dan dirke. Look at this, Brajković is going to have a go at him, and look at the face on DeLuca. Ahí Brajković, Roberto con toda la rueda, y aparte, final de la etapa, ahí Brajković le va a pegar un... Deset let nazaj sem bil na vrhuncu, bom rekel. Na žalost takrat nisem cenil svojih uspehov, ker sem imel veliko večje cilje. Pač tiste zmage so bile le en korak bliže temu cilju. Na žalost v zadnjih letih se so stvari postavile na glavo. Zelo malo ljudi je verjelo, da lahko še dirkam oziroma sem konkurenčen najboljšim kolesarjem. S ciljem državnega prvenstva sem hotel pokazati, da lahko še dirkam na najvišjem nivoju in jaz sem prepričan, da tudi v bodočem to pokazam. Ja, sama proga je zelo drugačna kot prejšnja leta. Meni sicer zelo paše, ampak ko imaš dva najboljše kolesarja na svetu, na štartni listi se stvari se malce zakomplicirajo. Mi moramo biti zraven, ne pa se kazati. Zdaj si zraven, mogoče zamenjaš, če že priješ na vrsto, ampak zmeraj za rezervo. Vem, da je ekipa podrejena meni, vse bojo naredili, da bom čim bolj svež počel po ciljni klanec, tako da zato me niti najmanj ne skrbi. Danes smo načrtovali pobeg, pa da bo pobegal naš kolesar, kjer bi lahko kontroliral in da bi že z neko prednostjo pred klanec prišli, vendar nam ni to uspelo. Imeli smo kolesarjev pobegu, sem je žal odpadil že pred zaključnim klancem, tako da smo bili primorani še narekovati tempo, kar je najslabje, vendar smo Janija pripeljali dobro položaj pred začetkom klanca. Na klanc sam spon pa kdor je mlačnejši in tako da bomo videli tako bo. No in v tem trenutku je Roglič skočil in krenil. Ja, sama dirka oziroma rezultat ni bil glih po željah, ampak vseeno. Na klanec se je dirkalo, tako da je bilo malo taktike, malo se je moči zmanjkalo na določenih delih, tako da, ko sta Roglič in Pogačar ušla, sem tudi mogoče malce motivacije izgubil, ampak s četrtim mestom zelo nehvaležno mesto. Če pa že tako gledamo na državnem, šteje samo zmaga, tako da tudi drugo mi ne bi pomenilo veliko več, ampak vseeno. Videli smo, da smo tam, videli smo, da smo konkurenčni, tako da čeprav sem razočaran, sem hkrati tudi optimističen in poln motivacije za nadaljevanje sezone, če ta seveda bo. Ja, se.